Ja naprej. Živjo, predsednik. Ja, dobro dan. Imate malo časa za par vprašanj? Ja, poskusimo. Svolite. Kateri del dneva vam je najljubši? Težko vprašanje. Jutro. Kaj je vaša šibka točka? Vse bi naredil že danes. Kaj vas je danes razveselilo? Ja, že zjutraj vprašanje sina, kdaj prijaš domov. Kateri je bil najboljši kompliment, ki ste ga kadarkoli prijeli? Če premislim, verjetno tisti stavek v sodbi vojaškega sodišča JLA, češ da sem svoje intelektualne sposobnosti napačno usmeril. Pa kdaj dobite največ navdiha? Ko se pogovarjam z ljudmi. Kaj vas najbolj nasmeji? Ja, v zadnjem času poslansko vprašanje opozicije. Kaj je najbolj adrenalinska stvar, ki ste jo storili v življenju? Vstop v politiko. Kaj vas trenutno navdihuje? Trenutno, ko se ukvarjamo z načrtovanjem razvoja Slovenije v prihodnje, to, ko vidimo, kakšne strašne potencijale še imamo. Kateri je bil najboljši nasvet, ki ste ga kadarkoli prejeli? Več poslušaj in manj govori. A imate domače živali? Ja, kar nekaj. Kakšen je vaš jutranji ritual? Vstajanje, vzpon na bližnjo vzpetino, razgibavanje, zajtrk. Kaj je zadnja stvar, ki jo naredite pred spanjem? Berem knjigo, obvezno. Kakšno glasbo poslušate? Slovensko, pa tudi drugo, odvisno od razpoloženja. A vas je bilo kdaj v gorah strah? Ja, večkrat. Povejte eno stvar, ki jo večina ljudi o vas ne ve. Mislim, da večina ljudi o meni ve veliko več, kot je res. A ste strog oče? Premalo. Imate raj mačke ali pse? Imamo psa doma, pa nekaj mačk, tako da sem za kompromis. Najbolj nadležna stvar v politiki? Mlatenje prazne slame. Kaj bi bili, če ne bi bili politik? Sistemski analitik v slovenski inačici Apple. Kdo vas je v življenju najbolj navdihnil? Ljudje, ki pišejo knjige. Kako se najbolj spočijete? V gorah. Knjiga, ki bi jo moral vsak prebrati. Ko gre za odrasle, zagotovo Ustava Republike Slovenije. Najlepši vrh, ki ste ga osvojili? Teh je kar nekaj, če bi izbiral recimo Bricelk v Loški steni. Kako bi vas opisala vaša mama? Mogoče kot otroka, ki išče sladkarije tudi v praznih omarah. A ste bi miren ali energičen otrok? Oboje. Kako je videti vaš prosti čas družina? Zelo dinamično. V katerem hišnem opravilu ste najboljši? V zadnjem času predvsem v zračenju hiše. Kako sta z Urško izbrala imena za otroka? Po težkih pogajanjih. Ali igrate video igrice? Po potrebi. Vaša najljubša namizna igra? Šah. Koliko ur na dan spite? Kolikor morem. Kaj najprej opazite pri človeku? Oči. A znate kuhat? Če treba toliko, da preživim. A opazite, če vam nekdo laže? Ja, praviloma. Katero lastnost pri človeku najbolj cenite? To, da ve, kaj hoče. Najljubši letni čas? Pomlad. Najtežji del vzgoje otrok? Tisti del, ko
je treba iti na svoje. A imate sploh kdaj čas zase? Da. Kako se zabavate? A spotoma. A imate vrt? Ja, imam vrt. Imamo vrt. Kakšen nasvet bi dali 18 let staremu Janezu? Glej naprej. A ste kdaj igrali kakšen inštrument? Ja, je bilo nekaj poskusov, ne, ki pa smo jih prekinili v obojstransko zadovoljstvo mene in inštrument. Sadna ali čokoladna torta? Sadna, sadna. Čaj ali kava? Oboje. A si znate zavezati kravato? Da. Kako je bilo ime vaši učiteljici iz prvega razreda? Angelca. Angelca Liković. Katero knjigo ste nazadnje prebrali? Monroeva doktrina. Katere so bile najlepše počitnice v vašem življenju? 7 dni spusta oziroma veslanja po Kolpi sredi poletja. Najlepša hrana? Kadar sem lačen se. Če bi lahko izbrali eno super moč, katero bi izbrali? Če bi se dalo moč, da ustaviš ali preprečiš vojno. Kaj je najboljša stvar, ki se vam je zgodila v tem letu? Konec lanskega leta. Kaj ponavadi jeste za večerjo? Karkoli. Najljubša barva? Modra in rumena. Kako bi opisali Slovenijo s 3 besedami? Moja edina domovina. Najljubši vonj? Vanilija. A imate radi presenečenja? Ja, če so lepa, ja. Kaj naredite, ko ste žalostni? Če je možno, poiščem slab. Kaj ste si želeli postati, ko ste bili stari 12? Raziskovalec vesolja. Pesem, ki si je nikoli ne naveličate? Še si tu. Najljubši dan v tednu? Nedelja. Najboljše darilo, ki ste ga prejeli? Knjigo o sreči. Stopnice ali dvigalo? Stopnice. Hrana, ki je ne marate? Surova čebula. Če bi bili umetnik, bi bili glasbenik, kipar, slikar, arhitekt, igralec? Od tega arhitekt. Zadnja slika na vašem telefonu? Zmajček iz serije Kako ukrotiti svojega zmaja. Koga najbolj pogrešate od tistih, ki jih ni več z nami? Mamo in očeta. Najljubši predmet v osnovni šoli? Slovenščina. Najljubši pregovor? Pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. Najljubša pijača? Voda izpod trombona. A ločujete odpadke? Da. A bolje prenašate vročino ali mraz? Nič od tega. Nasvet mladim? Jutri se začne danes, zato ne oklevajte. Pojdite na volitve. Hvala. Hvala lepa.